Živijo vsi, Hana tukaj. Pred nami je novo leto in novi izzivi. Da bomo van zakorakali čim bolj fit in se znebili posledic prazničnih prekrškov, sem pripravila 15 odličnih vaj za našo novo skupno jutranjo detox rutino. Ne potrebujete nobenih pripomočkov in kar začnimo, saj skupaj zmoremo vse. Udobno se namestimo na blazino. Koleno nežno, a hkrati čvrsto objamemo z rokami in ga postopno poskušamo čim bolj približati trupu. Roke položimo na tla in jih poskušamo med vajo ves čas obdržati v enakem položaju. Prenos kolen v levo stran sledi obrat glave v desno in obratno. Prenosu kolen z zgornjo nogo poskušamo urisati čim večji lok in stopalo približamo roki. Postopno povečujemo dvig in dodamo nogi še iztek kolena. Noge dvignemo v zrak in kolena čim bolj iztegnemo. Stopali izvajamo gibe vse smeri in zaključimo s kroženjem. Najprej z roko urišemo čim večji krog, nato dodamo zasuk trupa in z roko sežemo čim dlje.
Iz osnovnega položaja na vseh štirih nogo iztegnemo v stran in se zadnjico spustimo proti peti. Začutimo razteg notranjih stegenskih mišic. Pokleknemo in na to stopalo noge premaknemo v stran. Intenzivnost raztega stopnjujemo počasi in z občutkom. S spreminjanjem položaja naprej in nazaj ne hitimo. Osredotočimo se na razteg mišic in če želimo, lahko v določenem skrajnem položaju vztrajamo dlje časa. Vajo že poznamo, zato se lahko na tej strani še bolj osredotočimo na dihanje, ki naj bo globoko, a umirjeno. Na nogi, ki je iztegnjena v stran, začutimo razteg notranjih stegenskih mišic. Poleg teh pa začutimo tudi sprednje stegenske mišice na nogi, na kateri se usedemo na peto. Bye.
Tudi pri tej vaji se zdaj lažje osredotočimo na dihanje. In sicer s potiskom kolena naprej izdihnemo, z vračanjem v začetni položaj pa vdihnemo. Globino in intenzivnost raztega stopnjujemo iz ponovitve v ponovitev, vendar še vedno nežno in z občutkom. Postopnost je tukaj ključnega pomena. Med vajo poskušamo hrbtenico ohranjati čim bliže njenim naravnim krivinam. Glavni fokus pa je na raztegu sprednje noge. Skupaj z menjavo noge zamenjamo tudi položaj rok. Iz položaja v položaj prehajamo mehko, sproščeno, lahkotno in neobremenjeno. Dihamo umirjeno in osredotočeno. Še malo in pripravljeni bomo na vse dnevne izzive. Predstavljamo si, kot da želimo z rokami seči čim više proti stropu. Danes smo že naredili nekaj dobrega zase, zato si lahko predstavljamo, da so nam zvezde na dosegu rok. Tako
Super nam je šlo. Tele vaje opravite vsaj nekajkrat na teden in obljubim, ne bo vam žal. Pripravili smo še več vaj za bolj vitalen skok v novo leto. Zato se ne pozabite subscribe-at na naš kanal, da boste vedno na tekočem. Čau, čau!